Cele generacije otrok se danes praktično rodijo z računalniki in tablicami. Uporabljajo jih tako, da preko interneta iščejo razno razne vsebine in aplikacije. Objavljajo marsikaj o sebi, napišejo, kakšne so njihovi hobi, komunicirajo s vami prijatelji, znanci, vrstniki, praktično počnejo marsikaj. V dokaz dve zgodbici. Ena je o neki mami, ki se je oglasila pri meni in mi potožila svojem 12-letem sinu, za katerega je zelo močno v skrbeh. Pravi, da je povsem v teh računalniških stvarih, tablicah, internetu, Facebooku, Twitterju, ne vem, vse te stvari, niti me ne zna točno pojasniti, kaj pravzaprav on počne. Pravi, da je povsem odsoten, ne vidi, ne sliši, odsoten je, skratka, ne vidi nič okrog sebe, niti prijatelji so mu postali španska vas. Ne družiš se več z njimi, saj fizično ne, razen tako, da nekaj drsa po tablici. Ne? Mati pravi, ima mrzle roke, rdeče oči, je čist bled, gotovo je z njim, konc, bojim se, da ne bo izdelal šole, ne vem, kaj ne naredim. Z mamo se pogovarjava še naprej nekaj časa in na koncu vprašam, kje pa ima ta vaš sin računalnik? Pa pravi, saj mislim, da me ni razumela, pravi, da ga ima, ker ga rabi za šolo, za domače naloge, za študij, to nekaj more delati. Pa sem bil vendarle ustrajen, prosil sem, gospa, računalnik, kje? Ne? Pa mi vendarle pove, da ga ima v svoji sobi, ker ima tam mir. Pravim, seveda sem mogel nadaljevati. Kaj pa telefona, ga ima? Pa jo, jo, mama, onga, ta pameten ga. Tako, se veste, drsa, to rabi. Aha, no, še malo sem imela teh pogovorov in na koncu sem spoznal, da je najbolje, da mater povežem z neko psihiatrino, ki se ukvarja s tako imenovanimi nekemičnimi odvisnostmi. No, druga zgodba je o neki deklici, katere starša sta prišla prijaviti zlorabo. Češ, da so neki neznanci komunicirali z njo, ali pa da je ona komunicirala z nekimi neznanci, niti ni tako pomembno, kdo je s kom komuniciral, važna je ta zloraba. Starša sta mi v pogovoru priznala, da vse te stvari niti nista videla tako problematične, težavne, strašne. Sej ti čudaki itak ne skačejo skozi računalnike v troške sobe, da bi kjer ga ogrozili in naredili kje narobe. Pa vas pa tako vprašam, pa kaj mi učimo naše otroke? Da ga lahko na ulico pa se pogovarja z neznanci. Kaj pa na internetu, a tam pa no problem. Ne? No, v pogovoru z staršema tudi zvem, da tudi njuno dekle uporablja računalnik v svoji sobi, ker ima mir, ker ima zasebnost. Sej, jaz pa to, kar se itak z otroci ukvarjam, to itak se štekam. Sej, a ne? Sem rekel, vse sem očka dveh čudovitih otrok, ampak sorry, nič ne štekam. A ne? Ne razumem ničesar. Kakšna zasebnost v otroški sobi z računalnikom, ne da bi vi vedeli, kaj se tam not dogaja. Ko govorimo o zasebnosti, moramo govoriti o odgovorni zasebnosti. In tudi glede zasebnosti mora obstajati jasna pravila. Iz predstavljenih zgodb izhaja, da je očitno otroška soba otrokom nek sef, nek trezor, v katerega ne sme vstopati nihče, pa čeprav se tam nahaja računalnik. Pa kdo to razume v priči tega konteksta? Dodatna zasebnost v lastni hiši pred lastnimi starši. Ej, In seveda sem z staršema spregovoril še o par teh napotkih o varni rabi interneta in stekla je tudi kriminalistična preiskava o zlorabi njune hčere. Iz povedanega, pa tudi sicer iz zgodb, ki jih jaz slišim in vidim pri svojem delu, izhaja, da so otroci vse prepogosto prepuščeni samemu sebi. Starši se pa niti ne zavedamo, da izgubljamo na tak način svoje otroke. Potem imamo tudi tukaj neke otroke in mladostnike, ki se bojijo, da jim bomo mi starši zaplenili te njihove tablice, elektronske naprave, računalnike, ne vem kaj vse. Strah jih je, da bodo okregani, ker bi jih nemara storili kaj narobe. Naprimer, pogovarjali se z neznanci, naprimer, tako kot to omenjeno dekle. Strah jih je, da bodo naredili kaj narobe, pri čemer bojo se neznanci pogovarjali z njimi in se zdajali za njihove vrstnike. A ne? Pa čeprav niso njihovi vrstniki. In z njimi bi se pogovarjali o
vseh teh stvarih, ki zanima mlade. O idolih, o muziki, o modi, o stilu oblačenja, o vsem. Pa tudi o zateženih in neumnih starših, ki itak nič ne štekajo. Ne štekamo. A ne? In pa tudi o kakšnih intimnih stvarih, o spolnosti. In da otrokom, mladostnikom, če že rastejo kakšne dlake po spolovilih in pa deklicam, recimo, da jim rastejo dojke. In so to te neznanci hoteli vedeti še bolj nazorno. Hoteli so pridobiti od njih gole posnetke, gole fotke, a ne? S tem, da so jim oni poslali svoje gole fotke. V bistvu jim niso poslali svojih golih fotk, ampak fotke enih drugih otrok, ki so jih že prej okolj prinesli na tak in podoben način. Pa to nekatere sploh še ni ustavili. Od teh otrok, ki so se jim zaupali vse o svoji intimi, zasebnosti in svojem odraščanju, so zahtevali, da na spletnih kamerah se pokažejo, kako izvajo nad sabo različne spolne aktivnosti, da si potiskajo predmete v usta, v vagino, v zadnjično odprtino. In ne boste verjeli, te storilce tudi to ne ustavi. Nekateri so šli tako dlje, da so posneli te otroke pri izvajanju teh aktivnosti, a ne, s spletnimi kamerami na računalnikih otrok, a ne, iz njihovih sob, in so te posnetke mrzlično zbirali in jih potem posredovali drugim istomislečim storilcem za to, da so se lahko pred njimi kot s trofejami pohvalili, kaj jim je uspelo, kakšen podvig. Na te vrede, to sploh še ni konc. Ti isti storilci, oziroma nekateri pa sploh, so izseljevali te naše otroke in jih prepričali, ker so itak že vedeli vse v njih in da če ne bodo prišli na zmenke z njimi, bodo vse to objavili na tistih družbenih omrežjih, na tistih platformah, a ne, ki jih obiskujejo njihovi pravi vrstniki. In kaj je drugega otroku, mladostniku, mladostnici jih preostalo, da gre na te zmenke, kjer so jih te isti storilci posilili ali pa zlorabili na tak in drugačen način. In ko pride do takih situacij, je v bistvu otrok, mladostnik, mladostnica v hudi, hudi psihični stiski, v hudi dilemi, kaj ne naredi? Ne pove svojim staršem, se ne štekajo. Ali ne pove svojim vrstnikom, od katerih se je že odtujil pri rabi drugih internetnih aplikacij. Nekaj časa še lahko trpijo te otroci in mladostniki vse te bolečine, ampak koliko časa? Koliko časa so oni zmožni to še trpeti? In kaj se potem zgodi s takim otrokom, ko vendarle bi utegnili te slike prideti na spletno stran, ki jo obiskujejo njihove vrstniki? Mislim, da odgovor že poznate. In govoriti o statistiki je nehvaležno. En otrok je preveč. Dvakrat dve besedi. Daniel Perry, Amanda Todd. Dva mlada človeka, ki se ima zgodili točno to. Njuni posnetki so bili objavljeni na spletnih straneh, ki jih uporabljajo njuni vrstniki. V javnost so prišle. In javnost, ki sploh ni bila prizanesljiva do takih dejanj, do žrtev. Dva mlada človeka, ki bota zavečno ostala mlada. Te slike so objavili njuni sorodniki ob tragični izgubi teh čudovitih otrok, mladostnikov. Torej, strah je mlade, da bomo zaplenili vse te elektronske naprave in tako naprej. Strah jih je, da bojo naredili kaj narobe. Po drugi strani smo pa ljudje, kakšna bitja? Družabna. Družabna bitja. Radi se družimo, a ne, in komuniciramo, tako kot danes. In po drugi strani imamo otroke, ki radi spoznavajo še svet okoli sebe. In otroci so toliko bolj dovzetni za komunikacijo s svojimi vrstniki, ker jim to veliko pomeni. Izgrajujejo si lastno identiteto. In starši, kaj narediti? Koliko dopustiti našim otrokom in mladostnikom, da uporabljajo te računalniške stvari, internet in tako naprej? Če jim to pustimo veliko, ste slišali, ni dobro. Če jim vse skupaj vzamemo, spet ni dobro. Veste, dobra novička pa je. Kompromis je možen. Starši in otroci se dajmo skupaj učiti računalnikov, interneta, varne rabe interneta, vse teh digitalnih stvari. Ej, starši, na ves. Podajte no enkrat stopati skupaj z vašim otrokom, dajte sosedati, ne vam pokaže, kakšne računalniške trike oni vladajo. Vse to, kar mi ne štekamo. Dajte jim pusti, da nam to pokaže. Kakšno igrico z njimi odigrajte. A ne? Dajte se podučiti drug drugega. Konec koncev
se vam lahko zgodi, da boste postali bolj kul, cool, da lahko face. Recimo, moj sin bo lahko za mene govoril, ker sem očka, koga sem jaz danes fotra naučil. Ne vem, mogoče, upam. Ampak, veste, gre za nek nov moment v zgodovini človeštva. A ne? Otroci učijo starše, mladi učijo starejše. A ne? In to ne sme postati Sizifovo delo. Nikdar. Potem imamo otroke, ki so že del teh zlorab, o katerih sem že spregovoril danes. Kako jih najti, kako jih slišati, kako jih videti? Glejte, ko boste danes šli enkrat domov, med svoje prijatelje, znance, sorodnike, dajte se pogovarjati o teh stvarih z njimi. Dajte od sebe oddajati to pozitivno energijo. A ne? Dajte pozitivno energijo od sebe oddajati. Da bodo te otroci, ki so v tem začaranem krogu zlorab, opazili vas, ki ste jim lahko rešilna bilka, lahko pride do vas in vas pocukaj za rokav. Bo rekel, mogoče se bom pa na njega obrnil. Dajte ponuditi to možnost, dajte ponuditi to roko. Mogoče niti ne boste vedeli, da to ponujete že od sebe, ampak važna je ta energija, ki jo boste dajali od sebe. Ter starši. Ko jaz o teh stvarih pripovedujem na raznih srečanjih za starše, zlasti na delavnicah o varni rabi interneta, se mi dogaja to, da na te delavnice bile tako, tako zelo malo ljudi. Pa še tisti, ki pridejo, največ, ki spoh nima nobenih težav, ker so podučeni in želijo še kakšno stvar na novo zvedeti. Zato ponavljam to svojo stalno mantro. Kako prepričati starše, da vendarle pridejo na te delavnice o varni rabi interneta? Pomislite na predstavljeno zgodbo in povejte naprej, zakaj je vredno obiskati te delavnice. In preden zaključim, dodatna nova stavka, sem dobil, da danes povem. V veži, oziroma tamle pri šanku, imate ene rdeče brošure, dejte jih vzeti, so o varni rabi interneta, dejte jih pokazati naprej. In verjetno se sprašujete, zakaj imam tole gor, tole pentlo. Bela pentla ponazarja boj proti nasilju v družini, svetlo-modra ponazarja boj proti nasilju nad otroki, oziroma nad zlorabami nad otroki, in temno-modra boj proti nasilju nad otroki na internetu. Vse tri se zgodijo istočasno, sploh v pričujoči zgodbi. Najlepša hvala za pozornost.